Danes v Pomurskem dnevniku odprli dnevni center za starejše. Martinovanje v Murski Soboti. Odprli zadnjo razstavo v letu. Za praznično razsvetljavo 23 tisočakov. Vreme jutri bo oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V Turnišču so v prostorih Polanščekove domačije odprli dnevni center za starejše. Opravljanje storitev bo prevzel dom starejših Rakičan. Polanščekova domačija je zaščitena kot kulturni spomenik, zgrajena je bila leta 1929. Zelo dotrajano stavbo z dvoriščem je občina kupila leta 2015. To je stara domačija iz leta 1929. To je mogla biti zelo, zelo premožna kmetija, ki je bila v razpadajočem stanju, katero smo leta 2015 kupili. Potem smo jo pa prenovili in zdaj vidite cela lepotica, ponos našega kraja. Kaj vse je bilo potrebno obnoviti? Obnova te domačije, sanacija, se pravi hiše, to, kar imamo danes otvoritev, je nekje malo prek 140 tisoč evrov brez nakupa. Treba je bilo pa vse napraviti, se pravi, je bilo treba hidroizolacijo sten, se pravi, popolnoma nove inštalacije, stene je bilo treba vse, to je bilo mokro, podiralo se, nove okna so, nova streha, novi ometi, nova fasada, strelovodi, v kompletu se, stene so ostale, nekaj smo tudi prestrukturirali, zaradi tega, da je bolj primerno za bivanje starejših, tudi sanitarji, popolnoma novi, kuhinja, to je vse novo. Opravljanje storitev dnevnega varstva, ki bo potekalo tukaj, bo izvajal dom starejših Rakičan. Ja, dnevni center je ena pač izmed oblik nujanja pomoči starejšim osebam nad 65 let. Je v bistvu ni institucionalno varstvo starejših, kar pomeni, da niso v dnevnih centrih 24 ur na dan, kakor v domovih starejših. Torej, to pomeni, da pridejo zjutraj, ali jih priperjajo njihovi svojci, ali jih lahko pripelje tudi vozilo doma starejših Rakičan. Zdaj v tej hiši, kjer smo zdaj, bo dom Rakičan v bistvu opravljal dnevno varstvo za starejše. Medtem, ko tam naprej, ko bojo pogledali, so štale pa gimla, tisto je pa potem za oddajati, ljudje si bojo lahko najeli oziroma se bojo lahko katerekoli druge aktivnosti, predvsem za druženje, za učenje, za zabavo, da se bojo ljudje imeli nekam iti, se lepo imeti. Starejšim zagotovo ne bo dolg čas. Aktivnosti, ki se bodo dogajali, bodo prilagojeni potrebam, njihovim potrebam. Ali bodo to potrebe cele skupine ali potrebe posameznika, ne? V bistvu, vedno se moramo mi prilagajati in upoštevati želje, kaj si oni želijo, kaj želijo ustvarjati, kaj želijo delati, s kakimi aktivnostmi se želijo ukvarjati preko pač dopoldneva. Ali je to mogoče, ne vem, kuhanje ali pečenje kakega peciva. Tudi občanke in občani to prenovo pozdravljajo. To je nekaj enkratnega. To je stara domačija, ki je že poznan iz svojih otroških let, prenovljena, obnovljena, le ko poveš enkratno. Prostori, vse je lepo opremljeno in te centri so potrebni za nas, ki se bomo starali, za naše, že tudi še mogoče starše, ker še so, pa jih dom ne moremo dati. Dolgo let zapuščena stavba tako v prihodnje ne bo več samevala. Pred vrati je god svetega Martina, tudi zato bodo po vsej državi potekala Martinovanja. Izjema ni niti Murska Sobota. Kaj vse se bo dogajalo, nam bo povedala Brigita Prehavec, direktorica Zavoda za kulturo, turizem in šport Murska Sobota. Lepo pozdravljeni. Dobar dan, pozdravljeni. Tako kot lani, tudi letos Martinovanje v Murski Soboti. Kaj vse se bo dogajalo ta petek? No, zdaj že tradicionalno, poimenovali smo ga osrednje prekmursko Martinovanje, bo potekalo spet na Slovenski ulici v Murski Soboti, zaprli bomo del Slovenske ulice, to je med blagovnico in šopingom, na ulico postavili stojnice, kjer nam bodo tako vinarji, kakor gostinci ponujali svoje dobrote, na pretek bo dobrega vina, seveda mošta tudi, ki se bo potem skozi program spremenil v vino.
To bosta storila popoldne okrog 3:30 Močo in Meki, ki bosta letos krstila mošt in ga spremenila v vino. Potem bo tudi seveda glasbeni, pester glasbeni program. Nastopili bodo mladi harmonikaši, nastopila bo skupina oziroma vokalna skupina Oktet Belmura in pa glasbena skupina Plus Band. Tako da tudi za zabavo bo poskrbljeno in pa seveda dobro kapljico in dobro hrano. Seveda ne smejo pozabiti, v petek ni vse dogajanje, tudi v soboto se bo dogajalo. Ja, v soboto se pa dobimo ob 10. uri, tudi lahko rečem že tradicionalen Martinov pohod. Ob 10. uri se dobimo pred hranilnico prekmurskih dobrot in bomo šli po Martinovi poti, ki poteka od Murske Sobote oziroma skozi Mursko Soboto. Mi bomo pa šli v smeri proti Martjancem, kjer nas bo v Martjanski cerkvi počakal umetnostni zgodovinar in nam pokazal to prelepo cerkev in predstavil predvsem te lepe freske, ki so svetovno znane, freske Akvile. No in potem se bomo po krajši okrepčitvi vrnili nazaj v Mursko Soboto. Proga je dolga cirka 9,5–10 kilometrov. In ko pridemo v Mursko Soboto, se bomo okrog 13. uri potem spet okrepčali na samem cilju. Vsekakor počasi prihaja tudi veseli december. Verjamem, da boste tudi takrat imeli veliko dela. Ja, pripravljamo zelo pester program za veseli december. Dogajal se bo pa ta program v neposredni bližini drsališča, ki bo letos na drugi lokaciji. To je na drevoretu Martina Lutra in želimo si pripraviti za ves mesec program, vsak vikend, kakšen glasbeni dogodek, kaj za otroke. Predvsem bo pa božični sejem potem spet strnjen tam v 3 dni. In pa na koncu seveda silvestrovanje na že tradicionalnem prostoru pred banko in pošto. Potem pa dajva sedaj za konec najprej povabiti vse gledalke in gledalce na tokratno martinovanje. Ja, drage gledalke in gledalci, vabim vas, da se nam jutri med 11. in 20. uro pridružite na Slovenski ulici, na osrednjem prekmurskem martinovanju, na dobri gužini in na dobrom špriceri, mošti ali kakšni drugi pijači. Hvala za vsa ta pojasnila in obisk v našem studiu. Hvala vam za povabilo. V Soboški galeriji so pripravili tiskovno konferenco ob odprtju zadnje razstave v tem letu. Razstavili bodo dela domačega avtorja Franca Mesariča, ki letos praznuje svojo 80-letnico ter 60 let likovnega delovanja. Poglejmo si izjavo. Že pri hiperrealizmu ali pa pri tistem popartu nekako povezujejo z Ameriko pa tako naprej. Ampak jaz vam povem, da sem dejansko slikal svoje okolje. Te slike so vse nastanjale v tem mestu ali pa v tej pokrajini in je to kasneje, ko sem gotovil, da se je podobno pa tako naprej, se mi zdi, da se je spontano vključevalo v ta dogajanja na likovnem področju. Ta pesimizem je mogoče najlepši tisti zaključek, ko Robert Nihot poveda, če gledam, sem pesimist, da sem toliko delal, da nekaj upam, ampak vse je tako, dokler dihaš, upaš, pa tako naprej, ampak je pa, kaj jaz vem, občutek neprijeten. Nekje podzavesti imamo, da je človek se čudovito razvijal po delu, da smo, ne vem kaj, po drugi strani pa vemo, da imamo zdaj ogromno te moči preveč celo in da je lahko kakšen norc, kjer imajo to orožje, uniči so naravo pa vsa življenja. In to je nekje tisto, kar ti, vse ni treba o tem razmišljati, ampak imaš sedeno v zavesti po spominu in nastaja nek pesimizem pa tako naprej.
Praznično vzdušje bo z decembrom znova zajelo večji del središča Murske Sobote. Letos bodo za praznično razsvetljavo namenili 23 tisoč evrov. Ste tudi vi pred dnevi opazili praznične lučke na soboških ulicah in pomislili, da veseli december letos močno prehiteva? So trgovci, ki že vneto krasijo svoje prodajalne, spodbudili tudi pristojne na občini. Brez skrbi, gre le za začetek okraševanja in poskusni prižig lučk. Prav zares bodo te zasvetile šele čez nekaj tednov, ko bo tudi pravi čas za to. Kot pojasnjujejo na mestni občini Murska Sobota, je namreč izvajalec del, glede na dokaj velik obseg okrasitve in ugodne vremenske razmere, že začel z namestitvijo. Luči bodo mesto razsvetljevale tako kot prejšnja leta od 6. decembra do 6. januarja, pri čemer bo sam prižig lučk izveden ob tradicionalnem Mikloševem senju. Ob tem na občini dodajajo, da v letošnjem letu ne načrtujejo posebnega dodatnega nakupa praznične razsvetljave, saj je po daljšem premoru okrasitev bila obogatena v preteklih dveh letih. Stroški namestitve praznične okrasitve bodo tako znašali okvirno 23 tisoč evrov. Na Sobota Info poročajo o Julijanu, ki je tudi z vašo pomočjo dobro okreval. Kako mu gre, preverite na sobotainfo.com, mi pa si pogledamo še kratke novice. Jutri se bo po nižinah v notranjosti večji del dneva zadrževala megla ali nizka oblačnost, ki lahko zjutraj nastane tudi na Primorskem. Več v vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 19 stopinj Celzija. Opoldne ste v Ukrajinskem parku Goričko namerili 9, v Radencih, Murski Soboti in Lendavi pa 10 stopinj Celzija. Jutri se bo po nižinah v notranjosti večji del dneva zadrževala megla ali nizka oblačnost, ki lahko zjutraj nastane tudi na Primorskem. Drugje bo precej goste koprenaste oblačnosti. Najnižje jutrine temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, torej v Murski Soboti in Mariboru okrog 8 stopinj, dnevne pa se bodo gibale med 15 in 17. V soboto bo v zahodnih krajih oblačno, ponekod bo občasno rahlo deževalo. Pooblačilo se bo tudi v srednjih krajih. V vzhodni Sloveniji bo delno jasno. Zapihal bo jugozahodni veter. Tudi v nedeljo bo na vzhodu sončno vreme, drugod pa pretežno oblačno. Predvsem na zahodu bo občasno rahlo deževalo, še bo pihal jugozahodnik. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 3 do 8, čez dan pa od 16 do 18 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do prihodnjič.